Lepo pozdravljeni. V kočevski kemični tovarni Melamin, kjer se je v četrtek zgodila najhujša industrijska nesreča pri nas, bodo danes nadaljevali s čiščenjem prizadetih delov podjetja. Nekatere stavbe so že delno sanirane, delno so že prekrili tudi poškodovane strehe, saj si v podjetju prizadevajo, da ne bi ob deževju nastajala še dodatna škoda. Po zagotovilu direktorja je organiziran tudi zajem voda, tudi meteornih, ki se pojavljajo ob deževju. Direktor je napovedal, da bi nekateri manjši deli podjetja lahko spet zaživeli v 3 mesecih, kot so kotlovnica ali enota obutvene industrije, pri drugih bo sanacija dolgotrajnejša. Z januarjem prihodnje leto bo Golobova vlada odpravila višanje neto plač, kot bi ga prinesla davčna reforma Janševe vlade. Razlog pa izpad iz proračuna naj bi bil prevelik. Po informacijah N1 so ocenili, da bi bil izpad iz proračuna prevelik zalogaj. Rast neto plač bo s prihodnjim letom torej ustavljena. Kako se bodo z novo vlado spremenile prioritete, smo že poročali ob napovedi, da namerava nova vlada takoj po formaciji sprožiti pogovore z EU, da bi dosegli spremembe načrta za okrevanje in odpornost. Denar pa bi porabili zlasti za financiranje zelenega prehoda in digitalizacijo. Z drugimi besedami, ne bomo dogradili cest, šol, vrtcev, domov za starejše, vodovodov, igrišč in študentskih domov. Temveč bo šel denar k nevladnim aktivistom. Katarski emir Tamim bin Hamad bin Khalifa Al-Thani danes začenja uradni obisk v Sloveniji. Emir bo obiskal predsedniško palačo, kjer se bo udeležil zasebnega pogovora s predsednikom Borutom Pahorjem. S katarskim emirjem se bo srečal tudi odhajajoči premier Janez Janša. Spregovorila bosta o bilateralnih odnosih, razmerah na Bližnjem vzhodu, Afganistanu, ruski invaziji na Ukrajino ter njenih posledicah na širšo mednarodno skupnost. Tokratni obisk je priložnost za nadaljno krepitev sodelovanja na področju gospodarstva, predvsem za potrditev dogovorov na področju energetike s ciljem večje diverzifikacije dobave zemeljskega plina v Slovenijo. V okviru obiska je predviden tudi podpis memoranduma o soglasju med javno agencijo za spodbujanje podjetništva, internacionalizacije tujih investicij in tehnologije Spirit in katarsko državno investicijsko družbo Qatar Holding. V EU od danes v skladu s smernicami, ki sta jih prejšnji teden izdali Evropska agencija za varnost v letalstvu in Evropski center za preprečevanje in obvladovanje bolezni, na letališčih in letalih ni več obvezna uporaba zaščitnih mask. Kljub smernicam se lahko članice odločijo drugače. Maske pa bodo še naprej obvezne na letalih in letališčih v Italiji in sicer do 15. junija. Prav tako bo nošenje mask med ukrcanjem in izkrcanjem ter med celotnim letom še naprej obvezno za vse potnike, ki letijo v Nemčijo in iz nje. V Nemčiji bodo namreč do 23. septembra še naprej obvezne maske tudi v avtobusih in železniškem prometu. Avstrija je z današnjim dnem odpravila vse omejitve za vstop v državo, ki so jih uvedli zaradi epidemije COVID-19. Za vstop v državo ni več potrebno izpolnjevanje pogoja PCT. Maske v državi niso obvezne v trgovinah z nenujnim blagom, medtem ko so v trgovinah z nujnim blagom, kot so na primer trgovine živili, lekarne in drogerije, še naprej obvezne maske tipa FFP2. Enako velja za javna prevozna sredstva. Tudi v Franciji od danes maske v javnem prometu niso več obvezne. Še vedno pa maske ostajajo obvezne v zdravstvu. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo po večini sončno, predvsem popoldne in zvečer bodo plohe in nevihte. Več pa v vremenski napovedi. Danes dopoldne bo sončno, popoldne in zvečer pa bo več kopaste oblačnosti, nastajale bodo tudi krajevne plohe in nevihte. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 30 stopinj Celzija. Jutri bo sprva sončno, popoldne in zvečer pa spremenljivo s krajevnimi plohami in nevihtami. Ob morju bo suho. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 16, najvišje dnevne pa od 22 do 27 stopinj Celzija.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, z vami bom zopet ob 14. uri. Do takrat pa nasvidenje.